Jaz sem se ful zabavala. Malo smo se hecali, kako pri nas poteka božičen večer in božična noč in božično jutro. Tako da upamo, da bo se uživali. In Grinč bo prišel. Resno? Le kdo je Grinč? Čujo, mi smo Damja family. Subscribe down below in pritisnite zvončko. Grinč bo prišel. Oči. Ampak to bi bilo najbolj pa za božička. Mami, jaz bom še božičku pa našla piškote, kjere sem jo spekla. Piškote sem že dala, samo še mleko rabim naliti. Dobro peče. Gli po mojo blikšo se. Zdaj grem Thank you.
pripravljala. Vesele praznike. Kateri del je pa tebi najljubši v videu? Vesele praznike, srečen Božič in srečno novo leto. Vse. Vse skupaj, a ne? Ne. Kaj to ne, kaj pa pol? Preveč je to. Preveč praznikov je. Jaz se pol bo pa novo leto, pa bo ful malo praznikov spet. Bomo pa spet čakali Božič pa novo leto, spet ja. Cel let. Pa bomo pa spet novembra okrasili smrekico. Subscribe down below in pritisnite zvončka in še thumbs up. Je nekje zgori, thumbs down je pa to. Jo, tega pa ne. To pa ne. Nekje dol. Ja. YouTube po novem letu uvaja neka pravila in če slučajno ne boste več dobivali obvestil, da imamo nov video na kanalu, ker pejte vsake tok časa tja, ob četrtkih se bomo še vedno trudili objavljati, tako da razen kakšni prazniki, pa kadar bomo kaj na dopustu, drugač pa kar več ali manj ob četrtkih, ok? Mi bomo tam, tudi če nov te dubelj. Srečno! No.